Dober dan, prav in lep sončni pozdrav z obale. Jaz sem se odpravil na en sprehod po koščku Parencane od Strunjana do Portoroža. Med potjo vam bom pa tako hinavsko kot pešec povedal nekaj o tem, kaj je bistvo kolesarjenja. Sicer pa je danes največji slovenski praznik Martinovo. Vreme je sončno in prijetnih 15 stopinj Celzija. Če slučajno kdo ne ve, Parencana je bila železniška proga od Trsta do Poreča. Ime je dobila po italijanski besedi za Poreč Parenco. Tekla je tukaj ob naši obali in potem čez Hrvaško vse dol do morja in je bila dolga 123 km. Danes je pa ta bivša železniška proga preurejena v lepo kolesarsko stezo. Kolesar, ki se želi zapeljati po Parencani na slovenski obali, mora samo gledati modre oznake s šifro D8. Posebnost tega koščka Parencane od Strunjana do Portoroža je pa 550-metrski predor Valeta, kar me spominje na dopust na Malti, se je Valeta tudi glavno mesto Malte. Ker gre za bivšo železniško progo, je pa kolesarjenje oziroma sprehajanje po njej zelo prijetno, saj nima nobenih izrazitih vzponov ali spustov. Drugač pa moram pošteno povedati, da jaz te Parencane sam verjetno ne bi nikoli najdel, če mi za njo ne bi povedal Andrej, gledalec z YouTube-a, s katerim sva se lani srečala v Pomjanu in mi je razložil, kje ta Parencana sploh gre. Takoj na drugi strani tunela smo praktično že v Portorožu. Samo na kratko, naj omenim, da sem dobil eno vprašanje na YouTube-u, kako je s formo kolesarja po prebolelem COVID-u. Zaenkrat še ne vem, ker po svoji bolezni še nisem kolesaril, bom pa o tem zagotovo poročal, takoj ko bom šel prvič na kolo. In auditori tle dol. No in zdaj ste verjetno že vsi nestrpni, da vam povem, kaj je bistvo kolesarjenja. Veste, kako reče YouTuberi, glejte video do konca, vam bom na koncu povedal. Ne bom, takoj vam bom povedal, ne se bat. Bistvo kolesarjenja je, da spraviš svojo rit na sedež in začneš goniti. Kaj ste presenečeni, ste mislili, da je bistvo kaj druzga? Jaz ne bi mogel verjeti, koliko izgovorov lahko najdejo ljudje, da jim ni treba iti na kolo. Skos pa govorijo, kako bi kolesarili. Soproga, kakšen izgovor imaš pa ti, da ne greš kolesariti? Ja. 100 000 razlogov, ja. Enkrat ni časa, drugič ni vremena, je vroče, je mrzlo, piha veter, v glavnem 1000 razlogov, da ne grem kolesarjet. Ampak ja, ko pa grem, je pa spet tako zadovoljstvo, ko prideš domov, tako da ja, dajmo se malo pokorajšt pa iti večkrat. Hvala za pošten odgovor. Ena večjih zank, v katero se lahko ujame kolesar, je brezglavo nakupovanje opreme. Samo še ta majčka mi manjka, pa začnem. Pa tako kolo, pa take gume, taka ketna. In potem gre nakupovanje brez kraja v 1000 evrov. Se jaz vem, da rekreacija brez par 1000 evrov opreme ni vredna počnega groša, ampak taki izgovori vas potem pripeljajo do tega, da imate omare polne opreme, kilometrov na letni statistiki pa nobenih. Potem naprej. Jaz ne vem, iz kjerega planeta so eni ljudje. Mene je milijarda let evolucije na Zemlji dobro izklesala za življenje na tem planetu. Enim je enkrat prevroče, drugič jim je prehladno in se pol pogovarjaš s kom zunaj 22 stopinj njega zebe, pri 24 mu je pa že toplo. Zelo priljubljena tema za debato in tudi za izgovor je vreme. Jamrat, ko je dež, da ne moreš iti kolesarit, ali pa ko ti piha veter v prsa. Izkoristi takrat, ko je sončno in ko ti piha v hrbet. Ne meni razlaga, da je dež pa sneg, pa da ne moreš iti. Ti pa idi takrat, ko se da iti. Kolesarit moraš takrat, ko lahko, ne takrat, ko ne moreš. Zdaj tukaj ne smem biti preveč krivičen, ker na Goriškem imamo res tako vreme, da lahko kolesarimo celo zimo. Razumem, da nekdo v notranjosti Slovenije tega ne more, ampak vidim, tisti, ki hoče, gre na Zwift, gre na sobno kolo, se magari odpravi na tek ali pa na navaden sprehod. Tako da ta pravega izgovora ni. Ko bi izgledalo, če jaz na sprehodu ne bi šel mes še na eno kavico?
No in potem še četrta stvar, ki se največkrat pojavlja kot nek problem pri kolesarjenju, je kolesarska infrastruktura oziroma ceste in promet. Ne vem, kaj bi rekel. Živimo na enem najbolj urejenih koščkov sveta, Zahodna Evropa. Milijarda ljudi gleda in hrepeni, kako živimo mi. Zdaj ti nimaš kolesarske steze, zdaj ne moreš. So kamioni, avti in te moti. Vse se da dobiti kakšno kolesarsko stezo, kakšno cesto, ki je manj prometna, kakšno mogoče gozdno pot, ali pa samo dan in čas v tednu, ko se da kolesariti brez prometa. Hola, Portorož, naša azurna obala. Zdaj, če koga zanima, tle s Portoroža ven, tako ko je meni razložil Andrej, samo gor v hrib mimo auditorija in prijete do predora Valeta. Skratka, bistvo, ki ga želim poudariti, je to, da je enostavno treba se usesti in začeti. Usesti se na kolo in iti na cesto in goniti. To je bistvo kolesarjenja. Ne nakupovanje opreme, ne čakanje na lepo vreme, ne čakanje, da prometa ne bo na cesti. It in začet. Zdaj, če je kdo dobil občutek, da je bil kregan, ga občutek zelo verjetno ne vara. Sicer pa večina mojih gledalcev na YouTube ste neustrašni kolesari, od vas pa pričakujem samo to, da boste te modrosti delili naprej in razložili tistim, ki še zmeraj iščejo izgovore. Ja, tako to je. Druži nas neomajna volja in hrabro srce. Hvala vsem za všečke in za pozornost. Kdo rupa lahko zdaj takoj izkoristi za en krajši krog s kolesom. Vi na Stravi pogledajte, kje sem jaz se sprehajal, približno 7 km in pol, dobra ura in pol. In se vidimo prihodnič. Čau.